Dobrodošli na megalitskih strukturah. Otvarjam dogodek z namenom delitve znanja, povezovanja in odpiranja skritih znanj, ki iščejo načine, da se nam pokažejo v svoji veličini. Z zavodom Anima Mundi organiziramo tovrstna srečanja z sodelavci, ki delujejo na področju stika z naravo, raziskovanj energijskih značilnosti Zemlje, zdravega bivanja, nove paradigme celostnega odnosa do okolja, zdravljenja in krepitve preobrazbe Zemljo. Današnji gost je Irma Dolinar. Lahko rečemo, da je Irma pravi naslov tudi za podajanje informacij, kako si pomagati za osebno preobrazbo v stiku z naravo. Posebna kategorija so megalitske strukture in zdravilni kraji, ki jih v geomantiji odkrivamo sistematično kot pionirsko delo za umeščanje energijskih zemljevidov pri ovrednotenju, varovanju okolja, prepoznavanju globljega pomena v turizmu, urbanizmu in prostorskemu načrtovanju za programe sonaravnih aktivnosti v skupnosti, obujanju duhovne in kulturne dediščine in novemu sodelovanju za Zemljo. Povezujemo stara znanja prednikov z sedanjim časom, ki se je radikalno spremenil, da ne obstanemo v umestnem stanju preloma. Indikativna znamenja navzoče prelomnice so pred nami. Imperativ globalnih sprememb nas opozarja na nujnost po korenitih spremembah v odnosu do okolja in narave, kot najbrž še nikoli doslej v zgodovini človeštva. Da ohranimo korenine sobivanja na Zemlji v iskanju lastne in skupne poti do zdravja. Ker smo kot civilizacija zanemarili odnos do Zemlje in zašli stran od narave, se nam vrača nazaj kompleksno stanje stranskih učinkov. Duhovno odtujenost plačujemo z nezadovoljstvom in slabšanjem zavedanja, kdo pravzaprav smo kot skupnost, družba in sistem imenovan globalni trg ekonomije. Nastal je začaran krog, katerega vsak doživlja v skladu z svojo življenjsko situacijo. Prvi korak pri preobrazbi je prevrednotenje odnosa do sebe, Zemlje in živega organizma skupnega okolja, kjer živimo. Absurdnost tega časa, kako se ločuje dušo in telo, je privedla do projekcij drastičnih razsežnosti v odnosu do Zemlje. Ko na naravo civilizacija projicira ta vzorec ločevalnosti, se odtujujemo od virov življenja. Kakšen preporod nam je na voljo, ko si dovolimo pogledati v dušo pokrajine in organizma okolja? Koliko poznamo starodavna znanja o svetih krajih in zdravilnih naravnih virih? Kako jih tolmači potrošniška pamet in kako velja ta vedenja prevrednotiti, da pridemo v stik s samim sabo, ko obiščemo markantna območja narave? Ko pridemo do primernih odgovorov, najdemo način za nadaljevanje poti na tem potovanju vase. Spoznavanje naravne, kulturne in duhovne dediščine je abeceda odkrivanja geneza razvoja sebe v skupnosti in okolju. Ko nam je dano sodelovati s potencialom pokrajine, potem doživimo resnično moč življenja v zlivanju in zrcaljenju sprememb. Ko pridemo v stik z svetim krajem, so sporočila podarjena za širše dobro skupnosti. Kako se pozdraviti je aktualna tematika. Ko prevzamemo odgovornost, prejmemo možnosti za vpogled v pristope, ki delujejo. Eden med njimi je sproščanje in regeneracija na zdravilnih krajih. Star je toliko kot staroverstvo z svojimi običaji in rituali čaščenja narave. Izziv je to vrstno samozdravljenje kombinirati z ozaveščanjem osebnih sprememb, temu se danes reče sonaravni selfness.
V tej kratki otvoritvi dogodka in mojemu uvodu vas vabim na našem dogodku, da ste aktivni pri skupni diskusiji, ki je enako dragocena kot predavanje, da komentirate načeto, delite podobne izkušnje v drugem delu, ko bomo imeli skupni pogovor, vprašate, kar vam je pomembno, tako se skupaj marsikaj novega naučimo in dogodek opravi svoj učinek v celem izkoristku. Hvala lepa, Robi, hvala tudi za povabilo. Če sem popolnoma iskrena, je to moja zaenkrat najljubša tematika in zelo rada bom o njej povedala svoje doživete izkušnje, svoje dogodivščine, svoje ugotovitve. Veliko o tem tudi pišem, vem, imamo že kar nekaj članov v megalitskih strukturah, v skupini. In ja, zakaj sem se za to odločila, zakaj sem se odločila, da bom se s tem v to, oziroma v to poglabljala? Nekako je kar težko povedati, ker tisti notranji vzgib, ki ga dobiš ob določenih videnjih, ob določenih spoznanjih, te vleče in vleče in bom rekla iskreno, me vleče še skozi, še danes, še zdaj. Ogromno zgodb je začetih, nedokončanih, vem, da jih bom nadaljevala in vem tudi, da bom še marsikaj našla. V veliki meri vem, da marsikaj najdem, kar je namenjeno meni. In zelo rada vse to delim tudi z drugimi. Veliko smo hodili okrog, zato je bila tudi ideja, katero mi je, bom rekla, na nek način malo serviral tudi Aleš, s katerim skupaj raziskujemo, da sem potem se začela s tem ukvarjati in o tem pisati. In ja, zakaj megalitske strukture? Tukaj zraven vidite tole slikco, ki sem jo slikala na Krnskem krogu in ob takih fotografijah, ko se ti pokažejo taki simboli, taki znaki, ne moreš, da bi to obdržal samo zase, a to moraš oziroma to moram deliti naprej. Takle obraz, ki ga je ravno pokril sneh v določeni meri, da je obraz lepo viden, ker kadar snega ni, se ta obraz veliko slabše vidi, veliko težje ga je razbrati. In taka videnja oziroma taka sporočila mi potem dajo vedeti, da je prav, da to počnem, da to širim naprej. Ker s tem, ko to počnem, se odkrivajo tudi nova sodelovanja, nova sporočila. Dobivam veliko daril iz same narave, ker sami veste in tudi Robi, ti si že prej povedal, več ko si v naravi, več se nekako v tebi ustvarja notranjega miru. Ko pa prideš do te faze, da si v sebi miren, potem pa lahko nekako krmiliš svoje življenje, bom rekla, marsikaj pa na marsikakšen način drugače, kot si ga prej. Ne? Tako da ja, da moje delo je nekako šele v začetni fazi, ker vidim, kako se poti odpirajo. Ogromno potovanj se nam kaže, popotovanj in tako naprej. Pripravila sem vam kar nekaj slik in res se mi zdi škoda, da bi to gledala samo jaz in moje družinski člani, zato z veseljem pokažem še naprej moje utrinke. In evo, tale megalitska struktura je bila tudi ena izmed glavnih razlogov, zakaj sem začela to objavljati v javnosti, zakaj sem začela o tem pisati. Tale kamnita miza stoji blizu mojega kraja, blizu Žirov in če gledam od prvega začetka, ko sem jo prvič obiskala in do danes, je po moje to že zelo veliko krat.
Ne bom rekla števila, ker niti nisem štela, ampak sem zelo pogosto pri njej. Že od samega začetka sem vedela, da je ta prostor nekaj posebnega. Nisem vedela, ali ta, to posebnost predstavlja samo meni ali še komu drugemu. In ko sem potem tja pripeljala še nekaj ljudi, so tudi oni izkazali nek tak interes oziroma neko tako notranje zavedanje, da je res ta prostor nekaj več, pomeni nekaj več in tudi energija je tam drugačna od ostalega, od okolice. Mizo, kamnito mizo, kot smo jo poimenovali, oziroma ali Tomaževo miza, je v vsakem letnem času in vsak dan, ko sem pri njej, oziroma vsakokrat, ko sem pri njej, predstavlja drugačno zgodbo, drugačno podobo in občutek imam, kot da bi prišel v en živ prostor, v eno živo dejavno dimenzijo, kjer se ustvarja in kreira marsikaj. Naprej v predavanju bom tudi povedala o sodelovanjih in o meritvah, ki so jo opravljali tukaj pri mizi. Pa sledi še nekaj slikic. Evo, tukaj so vse te fotografije, tele tri, desna, spodnji dve so od mize. Zgoraj levo pa je tudi, bom rekla, ogromna glava, ki sem jo tudi našla po naključju in stoji zelo blizu mize. Hotla sem priti do mize z vseh pozicij in z vzhoda, zahoda, severa, juga in še vmes in ne bom rekla in tudi iz zraka, no tudi iz zraka sem prosila nekega gospoda, da mi jo je posnel z dronom, ker so me zanimale določene linije, tako da ja, da sem do nje pristopala že iz vseh koncev in tukaj tudi vidite vse te tri slike, desno po spodnji dve, da je res iz vsake strani je popolnoma drugačna in nekako se mi zdi res eno tako živo bitje in to je bil res tist poziv, tist klic, daj Irma, zdaj pa nekaj naredi, naredi nekaj s tem in z vsem, kar se dogaja in ne samo tukaj, tudi povsod. In ta res tale kamnita miza je bil tisti moj glavni vzvod, da sem se tega potem tudi lotila. Seveda je bilo še ostalih, na ostalih popotovanjih ogromno takih zanimivih viden oziroma, kako bi rekla, neviden opazovanj in raznih struktur, kot je naprimer tale, ki smo jo videli v Makedoniji. Tukaj je prva slika zgoraj, levo, se vidi, kako je vse to postavljeno, sestavljeno, brez veziva in če pogledate sliko desno, ta zid je po celi dolžini nagnjen in če bi gledal, bom rekla, laično, ta zid ne more stati po konci, a ne bi se že zdavno izrušil, ampak ta zid stoji že ogromno let in stoji kakšne tri ure od vse civilizacije v Makedoniji, do tja smo potovali z ladami, dve uri po pol smo se vozili in potem šli še slabo uro peš. In v Makedoniji ga imenujejo Đavolji zid. Tukaj spodaj levo je ena taka fotografija, da si boste lahko lažje predstavljali, koliko je velik. In mislim, da bi bilo škoda, da bi samo nas pet, ko smo ta zid obiskali, da bi samo mi videli to čudo, ki je res čudo, res izjemno zanimivo. No? In še tukaj in še ena slikca se mi tudi iz vseh mojih popotovanj zdela zelo zanimiva. Verjetno ste slišali že za observatorij na Kokinem, tudi v Makedoniji. Tukaj sta zgornji dve sliki sta moji, spodnji dve pa sem vzela iz interneta.
Ta observatorij je na tretjem mestu, ki ga priznava tudi NASA in je zelo, zelo zanimiv, zelo izjemen, kako so določeni markerje za vzhod, vzhode in zahode Sonca. In tukaj spodaj desno na slikici je viden en marker, kjer je Sonce zahajal. Mislim, da imajo 9 ali 12 markerjev na vse, na oba enakonočja, pa na oba solsticija, vzhode in zahode, da so določeni takile markerji, kje Sonce zaide in kje vzide. In mislim, da imajo tudi nekaj markerjev za Luno. In to je res veličastno za videti, za pogledati. In če samo pomislimo, kako se je to ustvarjalo, kako se je to mirilo, koliko let je to trajalo, glede na to, da smo mi bili tam, ko je bilo bolj oblačno vreme, to pomeni, da septembra, ko smo bili mi, ali takrat, ko so to delali, je tisti, bom rekla, tisti marker odpadel za eno leto. Tako da so take predstave za me res nekaj veličastnega in si včasih sem razmišljala in razmišljala, kako se je to postavljalo, kako se je delalo in temu nisem prišla do konca. Zato včasih te misli opustim in mislim, da je bolje, da usmerim kam drugam, v kaj takega, kar je za mene pomembno, za moj čas, za to današnjost. Tako, no, in takele fotografije se mi res zdi škoda, da bi ostale nekje na mojem računalniku ali na mojem telefonu in prav je, da jih podelim in zato je tudi ta skupina megalitske strukture. Takole, prej sem tudi omenila sodelovanje, a ne, z megaliti, z ljudmi in potem tudi samo naravo, a ne. Vemo, da ni vse za vse. To velikokrat utemeljujem, ker je prav, da se ljudje zavedajo, da res vsa mesta, vse pozicije niso za vse, a ne. Ravno tako kot zelišča, v prvotnem bitu namreč sem zeliščarka, tudi gojim svoja zelišča, jih predelujem. In tudi pri tem sem imela oziroma sem sprejela neko nalogo, da tistim, ki se res s tem ukvarjajo, da jim podam sporočilo, da tudi zelišča, ko pravijo naprimer ingver, kako je zdravilen, kako dobro vpliva na nas, ampak ravno tako ni za vse, a ne za tiste, ki imajo visok pritisk, ki potrebujejo tabletke za rečenje krvi, je ingver lahko celo škodljiv. A ne. In ravno tako je s temi energijskimi točkami. Mislim, da vsi veste, da nekatere vleče v Egipt, nekatere vleče, ne vem, na bosanske piramide, nekatere v domačo gmajno, če rečem po domače, nekateri radi hodijo ob vodo. In ravno tako je to, a ne, s temi megalitskimi točkami oziroma energijskimi mesti, ker pravijo in tako sva se tudi mi dva Robi, takrat, ko sva se prvič srečala, ko si mi omenil, da tisto, kar vneseš v prostor, a ne, potem tam tako vibracijo tudi sprejemaš. In nekako sem res to dognala, da ker nekateri ljudje se slabo počutijo na nekaterih mestih, nekateri seveda nič, nekateri pa dobijo veliko sporočil in veliko dobre energije. In vse to je resnično odvisno od nas, od naše vibracije, od našega, nekako bom rekla, notranjega miru, ki sem ga že prej omenila, in pa zavedanje. A ne, zavedanje je zelo pomembno pri takih krajih, pri takih energijah in velikokrat tudi dam za primerjavo, da ko vstopamo v te svete prostore, je podobno oziroma na enak način, kot vstopamo v hišo prijatelja, soseda, ko pridemo do vrat,
ne vderemo kar v hišo, ampak pozvonimo, vprašamo za copate, če jih ne dobimo ali se sezujemo in spoštljivo vstopamo v hišo. In ravno tako je na teh prostorih. In če ni tega zavedanja, če ni tega v nas, je prav, bom rekla, na nek način, da se to prej pridobi, a ne, zato je treba delati na sebi, zato je potrebno ustvarjati notranji mir, zato je potrebno sodelovanje z ljudmi, s podobno mislečimi in pa seveda z naravo, ki je naša največja učiteljica. Ne? No, tukaj imam samo dve slike, ko je bil radiostezist pri tej naši mizi, katerega sem povabila in smo imeli potem tudi tečaj radiostezije, da je po svojih merilih oziroma po svojem znanju in sposobnostim izmeril tele prostore, ker nekako sem človek, ki potrebujem določena dokazila, da potem sem nekaj še bolj prepričana, še vedno nisem toliko na tem, da bi to zaupala vase, zato rabim včasih določene usmeritve in potrdila. No. Tako in potem sem sodelovala tudi z gospodom Semirjem Osmanahičem, se je na moje povabilo tudi odzval in prišel do te naše komitemize in tudi izmeril določene stvari. Če bo kakšen interes, bom lahko tudi potem poslala poročilo, ki sem ga uredila, katerega je podal gospod Semir. Posebno mogoče za tiste, ki so pri tej mizi že bili. In on je izmeril, da je ta prostor resnično poseben, ni tako hudo, bom rekla, kot ne vem, njegove bosanske piramide, ampak da izstopa iz okolja, ne, da je vreden obravnave, da je vreden, da tam prideš, da najdeš svoj mir in da, bom rekla, da spoštuješ to, kar tam je. Ne. Takole in skozi ta moja raziskovanja sva bila z Alešem tudi pri gospodu Patru Gržanu, ki naju je povabil, da nama določene stvari pokaže. In seveda obiskali smo tale veliki ampus na planini pri Sevnici, pokazal nama je tudi kugle, ki jih je videl, ko so kopali pesek in pa seveda Orionove griče, katere smo potem obiskali še velikokrat in dvakrat ali pa trikrat na leto potem z Alešem tja peljeva tudi na željo ljudi, da jim pokažava in da vidijo, da imamo tudi pri nas v Sloveniji veliko lepega, veliko zanimivega in ravno tako močnega kot drugi po svetu. A ne, in če omenim še to, ti grički, pa nimam slikce, ti grički, ki stojijo v blizu Šentjurja pri Celju, imajo enako zaporedje kot velike piramide v Egiptu. In to mislim, da je kar vredno obravnave, a ne? Ker ti grički so res posebni, sicer so manjši pa obraščeni, kot so piramide v Egiptu, ampak so res posebni. No? Tako kot tale ampus, tukaj levo, pa verjetno ste že bili, je zelo poseben prostor. Tale slika spodaj je pa samo, da se vidi, kakšna je struktura enega od gričkov teh orionov in je tudi struktura zelo zanimiva. No? Da imamo mi ogromno lepega, dobrega, kamor lahko gremo, ker, tako bom rekla, veliko trenutno stanje, ko si že ti Robi omenil, je včasih res malo kaotično. Vse imamo na razpolago, ni da ni, bom rekla, včasih je treba samo dvigniti ta zadnjo in iti, ampak velikim je še to preveč. In prav je, da to spodbujamo, da to delimo,
ker vidim, kako z dobrimi fotografijami in včasih malo tak provokativnim besedilom, kako mogoče koga inspiriraš, ker vidim, kako mi potem pišejo in me kličejo in pravijo, Irma, kje se že gre na Orion, kje je že tista skala, kje je to in to. Tako da vidim, da gremo v ta pravo smer. A ne, Robi, mislim, da nam gre kar v redu. Ja, kar je. Ja, kar povej. Zdaj, ti si še posebej zanimiva za te predstavitve, ker že več ravni tudi z svojim raziskovanjem dopolnjuješ. Ne? Dobro vemo, da anatomija zemlje pa teh naravnih fenomenov ima cel kup ravni. Bioenergijske, elementarne, duhovne je cel kup ravni v anatomiji zemlje in ti seveda, ki si toliko pridna, ustrajna, tako kot te je tudi Andreja pohvalila, seveda že združuješ več ravni in s tem imaš to širino, da lahko potem, kar to sama počneš, z zgledom tudi odpiraš ta svet drugim. Ja, tako, ne? Ker najprej sem mogla, bom rekla, najti tist svoj notranji mir, pa poiskati tisto Irmo, ne? Da sem jo našla, da sem prišla do nje, da sem sploh vedela, kaj v bistvu hočem, kaj si želim. Ne? In ko je pa enkrat to jasno, potem pa ni več dvomov, ni več dileme za nobeno stvar. Ne? Takole, no, pa grem zdaj še naprej in tole so samo par fotografij, kakšna sporočila potem daje narava. Tele so bile v bistvu sporočila meni in nam, ki smo bili skupaj. Vedno je dobro, da sporočilo sprejmeš, če ga znaš razbrati, je prav, če ne ga mogoče kasneje, včasih. Je mal, če pogledam tale na levi, je malo tak nasrhljivi pajac z odprtimi usti. Ampak ja, če si ga zapomniš oziroma veš, kaj ti sporoča, če ne tisti moment, pa mogoče malo kasneje. In tlele spodaj, ko so ti kamni, ko je z mahom obraščen tale, ta sredinski kamen je kot bi bil nekakšen žabec, tukaj ima dva učka pa usta spodaj, a ne, je tudi tak zanimiv, ki ga včasih s prostim očesom ne vidimo, vidimo ga pa potem skozi na telefonu, skozi fotografijo. Ne. In tako, in tudi tale, a ne, desna fotografija je čisto jasen obraz nekoga, tukaj so usta, vidimo pa nos, pa oko, je eno tako sporočilo, dobro. In mislim, da če se res poveže z naravo, če si res odprtega duha, potem res vidiš veliko stvari, veliko se ti zgodi, zato grem veliko krat tudi sama na kakšno raziskovanje, ker takrat nisem obremenjena z ničemer, z nikomer in takrat res doživim kakšne posebne izkušnje, veliko vidim, veliko slišim, naredim kakšne dobre fotografije, tako da ja, da je tudi to dobro, če gremo včasih sami, a ne brez koga, da ne klepetamo dve ure, pa ne vemo, kdaj smo določeno pot prehodili, ampak da smo res, da se povežemo z naravo, da jo vidimo, začutimo in ker, kakor pravijo, da so tudi v vsakem predelu gozda, da so živa bitja, da jih včasih pozdravimo, ne glede na to, a jih vidimo, a jih slišimo, ampak da jih pozdravimo, ker če so, a ne, potem oni vidijo nas, one nas spremljajo. Tako da ja, no, zelo rada grem tudi sama. In tukaj je še par fotografij, kako te potem narava obdaruje z lepotami, a ne, če si jih pripravljen videti. Včasih vem takole, ko sem doma, pa ko gruntam, da bi recimo danes nekam šla, mi že kar neki instinkt pravi,
ne, danes ne bo nič posebnega, ali pa mi pravi, ja, danes pojdi tja in pojdi tja. In navadila sem se, da to poslušam, da to slišim in če je le možnost, potem se res odpravim in res potem je tisto moje pravo doživetje. Takole, omenila bi samo še tole, ker smo veliko hodili okrog, smo šli lansko leto, oziroma sem šla lansko leto tudi štirikrat na tole srbsko trostrano piramido. To mi je bilo tudi izjemno zanimivo raziskovanje. Odpravila sem se pa zato, ker sem zvedela, da je piramida Sonca oddaljena od te piramide točno 300 km. Njena dva vrhova sta točno toliko oddaljena in sem si rekla, tole pa moram iti pogledati nujno. In najprej sem se odpravila sama oziroma s hčerjo. In ko sem večer pred vzponom zagledala tole sliko na levo, verjetno veste, da ni bilo nikakršnih ne pomislekov, ne dilem, a bom prišla na tole goro ali ne, sem točno vedela, da bom. A ne? To je bila tako vabljiv pogled, res, da ni bilo nobenih dilem. In ja, potem sem še trikrat peljala ljudi, ki so bili željni raziskovanja tja gor. Enkrat sva peljala potem tudi z Alešem skupaj, ko smo naredili potem še daljšo pot, da smo šli potem še do Bosanske piramide naprej. Torej smo celo tisto 300-kilometrsko linijo zračno prevozili pa prehodili, da smo videli, kaj vmes še je. In odkrili smo marsikaj zanimivega tudi tam vmes. Takole in tudi moramo omeniti bosanske piramide, a ne? To so tudi izjemno vabljive in sem tudi lansko leto, mislim, da 8-krat peljala tja skupino ljudi, tudi otroke in zanimivo mi je bilo opazovati otroke na teh energijskih mestih, ker oni vemo, da so drugačni merilniki, kot smo mi. Mi smo že malo, rekla, zakamuflirani, oni še niso, oni so čisti, izjemno senzibilni in bilo je lepo opazovanje, lepo doživetje. No? Tole bi tudi še omenila, ker sem prej rekla, da sem človek teh dokazov, da sem v nekaj prepričana in tudi tuneli ravne pri bosanskih piramidah so mi bili vedno pod vprašanje. Ni mi bilo jasno, kako je v tunelih tako čist zrak, zakaj se tako dobro diha in kako vse to vpliva na nas. Vedela sem, da je ogromna količina negativnih ionov v tunelih. Vedela sem tudi, da ni nobenega nasprotnega jaška, da bi bil prepih, da bi bilo prezračevanje. Ker sem bila tudi v Velenju, v rudniku in sem videla, kako zgleda to prezračevanje. Sicer to je sedaj moja laična, a ne, pripoved, izpoved. Zato smo tudi tam opravili več meritev, več raziskovanj in ena izmed teh je tudi Aleš, ki se ukvarja z meritvami arterij, imel en dan udeležence, katerim je meril arterije pred vhodom v tunele in po dvakratnem obisku po 45 minut jih je zopet pomeril. In ugotovil je, da se je prožnost arterij po dveh vhodih v tunele po 45 minut spremenilo in to kar na boljše. A ne? In to je razlog ogromna količina negativnih ionov in pa Schumannova resonanca. Vemo, da je velika količina negativnih ionov, tukaj mislim, da jih je od 25 tisoč do 70 tisoč,
da je to velik dovod, ki sika za naše celice. In mislim, da je ravno to bil tisti glavni pokazatelj, da so se tudi arterije samo po dvakratnem obisku v tunelih precej izboljšale. Ne sicer vsem, ampak pri veliki večini pa je prišlo do sprememb. To je bil tudi en tak pokazatelj, no, da je res, da veš, zakaj se dobro počutiš na takih mestih, na vseh, kot sem jih že prej omenjala. In pa tako, kot sem rekla, vsako mesto je za nekoga boljše, za nekoga pa malo manj. Ne? Zato je dobro, da najdemo sami sebi tisto, kar nam paše, da ne sledimo pa preveč ostalim, ampak da res najdemo sebi svoje mesto. Takole, no, moram omeniti tudi tale krnski kroh, pa Velinov tron, tudi to spada pod te megalitske strukture, ne, tale krnski kroh ste verjetno tudi že vsi obiskali, če pa ne, pa vam mogoče še boste, je tudi izjemen, z izjemno energijo in tudi za ta kroh pravijo, da kar prineseš van, to v njem prejmeš. Tukaj le na desni slikci pa vidite tale rogovilica, ki jo je nekdo postavil zraven kamna, trona, Belinovega trona, zdravilnega kamna, ki se imenuje truj. Ki potem tale truj s tremi rogovilicami ustvarja peto moč, če je zapičen na zemljo, ne, in ima izredno velik energijski pomen. Na široko je omenjen v knjigi Nevidne strani neba Pavla Medveščka. Tam je veliko tudi narisanje in se o njem piše, tako da boste lahko dobili informacije. Tukaj spodaj pa sva z mojim spremljevalcem, Urijem, par dni pred novim letom šla na tale krnski kroh, ker sem vedela, da je na zimski solstici tudi tukaj merilec, kje sonce vzide, pa sem mogoče rekla, mogoče pa je tudi na zahod. Kakšen merilec, da grem pogledat, ampak se je ravno pred zahodom spustila megla, tako da sem mogla krog zapustiti, naju je pa narava obdarila z izjemno lepo svetlavo in pa lepim nebom. Tako da sva uživala vse. In seveda to pomeni, da bom mogla še iti, pa še najditi kakšen merilec, če obstoji, seveda. In pa tole, ko sem prej že omenila, tukaj le spodaj imam tole slikco, ko sem prej omenjala Orionovo pot, kako stojijo trije hrički, zgoraj je fotografija, dva sem ujela, lahko v fotografijo, tretjega nisem, ker je bolj desno odmaknjen. Visoki so malo manj kot 600 metrov nadmorske višine in vidite, da so res v enakem zaporedju kot Orionov pas in kot pa stojijo piramide v Egiptu in še marsikje. Ne? Tako da je to naša velika znamenitost, ki jo je objavil, označili so pot s pomočjo društva Odon, gospod Pater Gržana. Ne? Tudi nedolgo nazaj sem ga imela v Žireh kot gosta, ki je predstavil svojo novo knjigo o zvezdih in o preslikavah na zemljo, kakor na nebu, tako na zemlji. Tako da gremo tudi vsako leto, no, sem še prej povedala po Orionovi poti, da se občutijo te energije, te, bom rekla, te, ta sveta mesta. No, takole, to pa še ena moja taka poslovilna fotografija, da s tem z veseljem sodelujem z vsem, ki so, bom rekla, podobno misleči, da s tem odpiramo podobne in nove poti za naprej, da sem odprta za vse komentarje, za vse nove izzive, povabila ali karkoli,
In tukaj še tudi pozdrava Daleša, ki se danes ni mogel udeležiti, ker ima službeno zavzet. Tako da zaenkrat zaključujem, Robi, tole je moj prispevek. Pokazala bi pa še samo, kako izgleda tale moja megalitska skupina na Facebooku, če bo kdo hotel si pogledati kaj več. Pa jaz tole bom zaključila. Takole. Vem pa takole. Zom. Zavihek. Če enkrat. Pa ne vem, če mi bo ratel robi. Zdaj si na Google. Uh-huh. Aha, takole. Takole. Megalitske, ja. Aha, takole. Takole, zdaj, to je... Tako, ok, super. Je v redu. Takole izgleda tale skupina megalitske strukture na Facebooku, ki imamo že 472 članov. In takole objavljam, bom rekla, v veliki večini jaz. Mal poizkušam tudi pozvati, da drugi objavljajo zanimive članke in v bistvu vse, kar je povezano z megalitskimi strukturami po celem svetu. Od takih posnetkov, a ne, tele dva gospoda sigurno poznate, Todor Pešterski pa gospod Cemir Osmanagić. In tukaj potem sem dala svojo objavo o megalitu, ki smo ga tudi mi obiskali pod Rtnjem, kjer sta imela gospod Cemir pa Todor intervju oziroma srečanje. Potem tudi tale gospod, ki je iz Avstrije, objavlja zanimive fotografije, ki je tudi podobno raziskuje kot jaz. Ogromno zanimivosti, ogromno takih odkritij. Včasih rečem novih odkritij pa novih spoznanj, seveda to so nova odkritja za mene, za naš čas, a ne, to je nekoč že bilo, to niso nobena moja nova odkritja. Takole in recimo tole gora v Italiji je podobna piramidi, je tudi gospa objavila Eva Lapinska. In takole, ogromno zanimivih fotografij je v tejle megalitski strukturi in zanimivih člankov. Tako da, če bo kdo hotel, naj se pridruži, lahko pogleda, da bo lahko pogledal fotografije, ni potrebno komentarjev in pa karkoli, lahko samo, da si ogledaš fotografije. Zdaj, včasih sem bila tudi že opozorjena, da je vprašanje, ali so te fotografije pristne ali so pa narejene. Ja, težko je reči, a ne, danes je možno že vsega, vseh računalniških obdelav, ampak mislim, da se lih s takimi stvarimi ne bom ukvarjala prav posebno. Ali pa tole recimo, kakšne so tele strukture, a ne, ki so po celem svetu podobno grajene na Japonskem, v Rusiji, v Peruju, v Grčiji, Indiji, pa da ne bom zdaj jaz predolga. Ne, kar lepo, ja. To je zelo zanimivo. Ja, skratka, no, tale film, ste tale film pogledali, Korenine moje domovine.
Je bil tudi Simon Prosen, ki se tudi ukvarja z megaliti in pa Slovenci, je bil pri tem filmu. No, tukaj je potem tudi moje fotografije, ko sem bila prejšnji dan zopet pri mizi. Kot sem že prej rekla, vsak dan ima svojo zgodbo, vsak dan ima svoje, ima svoje videnja. In zanimivo je bilo, ko sva šla z Kužatom, da je tokrat bil skoraj 10 minut popolnoma pri miru, takole pod mizo se je usedel in je sedel res 10 minut popolnoma pri miru. To se mi tudi še ni zgodilo, to pomeni, glede na to, da grejo kužki na dobro energijo, tam, kjer jim paše, da je moglo biti tisti dan res nekaj posebnega, no? Da sem ga mogla prav poklicati, ko sem rekla, da zdaj pa greva, da je ostal, pa da sva šla skupaj naprej. Tako da ja, da mislim, da se tudi, ne vem, Robi, kaj ti misliš na takih energijskih mestih, da se tudi energije menjajo. Kaj ti misliš? V kakšnem kontekstu se zdaj mislim, da se menjajo? Naprimer, tukaj pri mizi, ne recimo, ali pa, da je energija, da ni zmeraj enaka, da je različna, različne, ne vem, različne jakosti, različne barve, različne, ne vem. Ja, ta vidik, ki se menja, skozi moje izkušnje, je to dimenzija planetarnih sprememb, ker so to točke luči, in imajo portale, ki tudi prevajajo evolucijo Zemlje. Se pravi, poleg neke markantne karakteristike teh zdravilnih parametrov, ki so značilni za take lokacije, ki so presežni, nudijo ta presežna doživetja. Poleg tega so pa še dimenzije teh portalov preobrazbe Zemlje, ki imajo evolucijo in je ena dinamika, ki se skozi take svete kraje markantne točke, kot je ta, potem odpirajo in marsikaj novega, stalno neka nova dinamika se tam odpira, ker so to tudi za cel planet lokacije, ki ponujajo eno odprtost teh novih razsežnosti. Ja, evo, takole, a ne, v glavnem, kaj naj rečem, jaz sem zdaj svoj del povedala, če bo kakšno vprašanje ali karkoli, bom z veseljem povedala, če bom vedla. Robi, boš še ti kaj dodal? Ja, danes tudi tukaj, ki ste zbrani, jaz sem prepričan, da se s temi področji ukvarjate oziroma vas zelo zanima in tudi z naše strani prejemamo dost vprašanj v tej smeri, kako sistem pomagati, kako pridobiti dovolj informacij in seveda zdaj imamo v živo priliko, da lepo se tudi o temu pogovorimo. Je bistvena razlika, recimo, da si to preko maila dopisujemo, tako da temu tudi ti dogodki so namenjeni na podlagi zanimanja, interesa, da seveda poleg predstavitve, raziskav, doživeti, izletov, ekskurzij, odkriti seveda take osebe, kot je tudi Irma, da lahko uživo lahko karkoli, kje so te lokacije, kako si pomagati, ali so organizirani kakšni izleti. Ja. Izkušnje neposredne z prve roke. Ne? Tako da, kot rečeno, poleg konferenc, kjer je cela druščina predavateljev in nastopajočih, pa tudi dolgo traja, zelo zgoščeno, intenzivno, je namen takih srečanj, kjer je en gost, da se posvetimo tudi skozi skupno diskusijo, tako da vabljeni, da lepo zaokroži, karkoli vas zanima, tudi vaše mogoče podobne izkušnje ali kakršnikoli komentarji. Ne? Z tega se res marsikaj naučimo in tudi mi iz strani zavoda, ki to organiziramo, dobimo povratne informacije, v kakšni smeri nadaljevati z temi dogodki. Kar izvolite.
Živijo, pozdravljeni vsi. Jaz imam eno izkušnjo, recimo jaz na Gorjancih živim in mislim eno, kar veliko izkušenj, no? Ampak meni so zelo zanimivi pač pojavi v naravi vrtače. To so te naravne globeli, to je pač čist kraški pojav, ampak meni energija v teh vrtačah ponavadi ali me zelo privabi, ali me zelo odbije. In zdaj, ko sem Irma te poslušal, sem nekak eno potrditev dobil, no, da je res prav, da v naravi poslušamo svojo intuicijo, da smo res nekak sozvoče samim sabo, še predno gremo v neke prostore, ki jih čutimo kot svete. No. Evo tako, no, sem tukaj sem podelil nekaj z vami, no, tako. Hvala. Lepo, lepo, a ne, ker premalo poslušamo sami sebe in potem sledimo v množici in potem marsikdo včasih reče, veš, Irma, jaz pa nič nisem čutil, men se ni pa nič zgodil, jaz pa ne vem, a je z menoj kaj narobej, a ne, ampak ne, nikoli ni z nobenem nič narobej, a ne, mogoče treba drugo pozicijo oziroma mogoče treba prej kaj drugega narediti pri sebi, preden, ne vem, preden bo začutil mravljince ali recimo preden boš sploh vedel, kaj je tisto, kar te vabi. A ne, zdaj recimo, ne vem, ti, ki si rekel vrtače, zemlja naj bi bilo en tist astralni svet, a ne, tebe očitno vlečejo te globine v zemljo. A ne, to pravijo, da je to, da so to naši predniki, mogoče nekaj v zvezi s temi, s tem, a ne, z svojimi predniki, recimo, da te take stvari vlečejo, naše, tvoje korenine, a ne, da je mogoče nekaj v zvezi s tem. Aha. Ja. To sem mislil nadaljevati, pa sem mi že odgovorila, no. Aha. S čim, ker me res recimo povsod kamorkoli grem, recimo me, jaz vrtača me pokliče, no, kjerkoli sem, recimo, ne, sem tudi doma, ne. Tako da, hvala, no, eto. Ja, vrtače imajo tudi tipično žensko energijo preobrazbe, da greš v genezo starih kultur. Tako. V tem imaš ti eno posebno nalogo in preko teh lokacij potem prideš v rezonanco, da odkriveš stara znanja, ker greš nazaj, ne, tako kot je Irma rekla. No, evo. Yeah. Wow. Evo, imam tudi jaz zdaj še naprej v bistvu temo, da se malo, da malo raziskujem, imam tudi sam, da grem v to smirno. Super. Dobra istočnica je tudi strani Irme tekom svoje predstavitve, kako vsakega nekaj posebej privlači, pa ni vse z vse enako. In tvoj pogled oziroma komentar se mi zdi tudi na mesto, ne, da tudi ostali, ki ste tukaj na srečanju, mogoče, da tudi ostali poveste, ne, kaj je vaša specifika, kam vas privlači oziroma kakšne vrste izkušnje so tudi v stiku z pokrajino, zemljo, naravo. Ne, ker to, vsak ima neko svojo zgodbo, potovanje, raziskovanje, glede na to, kar nosimo v sebi za razvijati. Ne. Ja, bi povedala še to izkušnjo, Robi, ko sem imela, ko sem prej rekla, se ukvarjam z zelišči, a ne, in imam potem tudi svoje izdelke in smo imeli delavnico izdelave parfumov naravnih. In potem so imeli slušatelji na voljo kar ene 50-60 eteričnih olj, iz katerih so si sami potem sestavljali parfume iz tistih vonjev, ki so jim všeč. In sta bile dve gospe, že malo starejše, in je ena dala, je ena povohala eno olje in rekla, o, tole pa tako lepo diši, pa me spominja na mojo mladost. Pa tako drži v roki flaško, pa je tako bila čist, bom rekla, kar malo blažena. In rekla, bom pa jaz tega dala, a ne, pa bo ta moj osnovni parfum. Potem pa da kolegici rekla, lej, koliko tale lepo diši. Je pa rekla kolegica, oj, rekla, ben pa toliko smrdi, je rekla, kako mora ti biti to všeč. In gospa je tisto flaško zaprla in jo dala nazaj v škatlo.
Meni je bilo tako hudo, res sem se mislila, res, da bi ne raj, bi kar rekla, da ne sme, ne, da more tisto, kar je njej všeč, da more tisto ustvariti, tisto parfum. In to je bil res mi en tak pokazatelj, kako smo včasih, bom rekla, nesamostojni. Mm-hmm. Ja. To je tudi eden od kriterijev na poti raziskovanja, duhovni poti, da seveda avtentično, samostojno predvijamo izkušnje in iz tega gradimo tudi svoja spoznanja, sistem, znamo kategorizirati čisto na osnovi lastne presoje, notranjih zaznav. In naslednji kriterij je seveda, da to lepo delimo tudi, kot si ti Irma lepo prikazala, za skupno dobro in razvijamo mreženja, kateremu je tudi dogodek današnji temu namenjen. Tako da dejte izkoristiti, se pravi, ta drugi del je namenjen skupni diskusiji, karkoli za komentirati, povedati svoje podobne izkušnje, vprašanja, zdaj lahko s prve Irmo karkoli vprašate. Živjo, Irma, hvala lepa za čudovito, čudovito predavanje. Jaz bi rekla, v bistvu mene vleče isto vsem tem megalitom, kamnom, mogoče me pa še malo bolj posebej pa v kanjone, pa reke, pa slapove, pa te stvari, mogoče voda malo bolj. Aha. Ampak vse to mi je pač blizu in rada to tudi delim naprej. Imam tudi še veliki idej, kaj še vse bi lahko in kako bi tudi mogoče skupaj in mi je fajn, da imamo to skupino ali pa ta srečanja. Imam pa tudi eno opažanje za podeliti recimo od dveh prijateljev in bližnji prijatelj pa ena sošolka bivša, ki sta oba se srečala pač z eno boleznijo, vsak eno svojo in se mi zdi, da koliko je potrebno to, kar mi počnemo, pa kar širimo, da to še bolj širimo, ker vidim, da ljudje šele, ko jih res ostal ena težka preizkušnja, se začnejo povezovati z naravo in vidijo pač ta feedback in mi povajo recimo, kako so zdaj najdele nedoločene točke v naravi eno klopco in razgledišče ali pa kar, kako jih en kraj pokliče, kaj za njih dober, zdravilen. In mi je sam tako hudo v bistvu, da to ni že prej, da koliko ljudje bi lahko to že prej, že sprot, skozi si znali pomagati s tem. Ampak pač tako je in zato se mi zdi samo ena taka inspiracija in push, da mogoče mi, ki nas pa to bolj zanima, pa smo bolj v tem, da res odpiramo naprej in eno tako lepo skupno poslanstvo, tako da dajmo in super in se veselim vseh naslednjih zgodb in tvojih, Irma, poti in verjetno sem na kakšno tudi priključila. Mogoče pa vprašanje vsem še strnjeno v Sloveniji, če nakratko potegneš, kam bi nas še poslala, a je v bistvu to, kar je bilo povedano noter v prezentaciji, a bi še kaj posebej poudarila, ali pa tudi mogoče malo čez mojo. Če so kakšne tiste, ki so te pa še malo bolj potegnile, kot druge, recimo. Aha. Itaga, no. Ja, zdaj v bistvu mene najbolj me vleče Posočje. Nisem ga še raziskala celega, ampak vem, da je še ogromen za pogledati. Mogoče zaradi same narave. Težko. Je pa, vem, da je pa na vseh koncih Slovenije so take točke pa mesta. Zdaj, težko bi rekla, jaz vem, da bom na Posočje še hodila, ker imam še veliko tam zavideti. Za drugje pa ne vem, kaj bi rekla. Ti si skje si ti že? Jaz sem skrana. A ja, skranja si, ja.
Težko bi rekla, veš, se veš. Enega nekam vleče, pa tudi recimo tam, kot je Andreja, a ne, kjer so megaliti Žusma, tam je tudi zelo zanimivo, a ne, Andreja, živjo. Ja. Preden damo besedo Andreji, jaz sem tudi nameraval predlagati Andreja, mogoče še moj komentar, Erika, mislim, da si poglobila temo za naše srečanje čisto na mesto. Namreč imamo osnovno kategorijo obiskovanja svetih krajev, zdravilnih območij, kjer to na svoj način vsak doživi ali izmeri, ali dobi neko poglobljeno izkušnjo. Potem je kategorija, ki se še poglobi, to pomeni, da na svoj način razvijamo meditacije s tem krajem, kjer po starem, ko so, tako kot je lepo tudi Irma predstavila, čestili, spoštovali, da se en poglobljen duhovni krogotok vzpostavi, ko gojiš en odnos in razvijaš neko unikatno meditacijo, ki ti omogoča, da prideš bolj poglobljeno tudi do učinkov samozdravljenja. Zelo pomembno je pa to, kar tudi pričakujem, da bo, ki danes predstavlja tudi Andreja Megaliti Žuspa, namreč ljudje, ki na takih lokacijah živijo, ali pa bosanske piramide, se pravi, če ljudje z takimi markantnimi območji živijo, seveda po eni strani je to zelo zaželjena zaščita in varovanje, skrb, in je organizem pokrajine dost bolj v funkciji, ker nekdo za te kraje skrbi, kot pa če so kraji zanemarjeni. Seveda, to je tudi prednost večkrat tudi na Krasu teh krajinskih svetišč, za katera marsikdo sploh ne ve, ki so tudi zaraščena v Gmajni, to je prednost pred nekim invazivnim ali masovnim turizmom ali kakršnimi koli posegi, ampak po drugi strani pa tudi handicap, ker niso dovolj prebujeni. Se pravi, če nekdo za kraje skrbi z različnimi kulturnimi, turističnimi, seveda premišljenimi, zdravilnimi programi, kraj se na ta način prebuja in z njimi sodelujemo. In ima potem te dimenzije dost bolj prebujene in odprte. In z tem nagovorom bi pa povabil zdaj Andreja, da tudi predstavi svoje območje. Pozdravljeni, hvala. Jaz se tu počutim tak čist domače med takimi temami. Pa bi najprej se lepo zahvalila Robi Teli za organizacijo, Irma tebi pa za to lepo predstavitev. Jaz te vidim kot eno neotrudno, vztrajno, nič je ne ustavi, vedno znova se podaja na te poti in ona ima vedno nove in nove zgodbe, ki tako, mogoče ti, ki greš svojo pot, pa vendarle zadaj pa puščaš sledi in mi, ki spremljamo te tvoja, bi rekla, dejavnosti, sploh sama to čutim na področju megalitov, nekako, ko da malce dviguješ ta nivo zdrževanja stika z to temo tudi pri nas ostalih. Tako zelo doživljam in hvala ti za to. Hvala. Robi, ti pa itak po drugi strani vztrajno, tudi prav tako vztrajno, kljub temu, da vemo, ne, da uradno še vedno nimamo nekih ljudi, ki bi nam stali ob strani ali pa ki bi bili pripravljeni karkoli več raziskati, da so vendarle to ene tako utiranje gazi, to raziskovanje, in se mi zdi, da si tako močno utrl, da več ni mogoče tukaj, da boste šli naprej vi, ki te stvari raziskujete širše. In to me zelo veseli. Sama pa zastopam to tukaj lokalno zadevo, čist osebno, ko si prej, ker je bilo vprašanje, kim se kdo ukvarja, moje ni na prvo megaliti, ampak prvo je rodovna posestva, zemlja in vrtovi. Jaz si predstavljam celo Slovenijo, pa ne samo Slovenijo, seveda cel svet, poln teh krasnih, malih, hektarskih posestvec, ki bodo s časoma se povezovala v rodovna naselja, in tu bo vse povezava s predniki, čudovita zemlja, bo srečna, ljudje bomo srečni, živali bodo imela to, kar morajo imeti. In tukaj sem jaz zelo doma. Ampak v tej moji, bi rekla, taki
preprosti, mirni, samoaktivni na prizadevanju na mojem malem koščku, so me megaliti zmotili in so me za 2 leti, pa, ja, za nekje za 2 leti zelo, zelo močno not potegnili. Tak, da se danes, da so mi prinesli eno, se včasih pohecam, so mi prinesli eno informacijo, da ni strahu, da ne bi stvari se prav postavile. To pa zaradi tega, ker so zadaj najbrž za temi megaliti eni tako močni duhovi naših prednikov, ki si utrejo poti in zbudijo in potegnejo v sebi tudi takega, ko nima sicer nobenega, ne vem, jaz ne morem reči za sebe, da občutim, da sem na kakšnih teh kamnih, sploh kamno vidno nisem, čeprav sem se zadržavala v njihovi bližini, pa mi je všeč, začutim neke kraje, ki so mi blizu, ampak mogoče ne na ta način kot marsikdo drugi. Mene je preprosto močno udarilo in potegnilo in se je bilo treba ukvarjati z zgodbo, ki se je potem zaključila, prvi del te zgodbe se zaključil s knjigo, v kateri ponujam, pa mislim, da kar dosti argumentirano ponujam informacijo, da nam megaliti prinašajo darove in sicer čiščenja, zdravljenja, zaščite in uravnavanja notranjih duševnih procesov. Tako se pa zdaj zgodba pele naprej, tako da je nekaj časa mir, potem se pa nekaj zgodi in se zopet povežemo in znova nekako počasi, pomalem delujemo v smeri, da bi se megalite po eni strani prepoznavali, po drugi strani pa ščitili. Namreč pri nas imamo tudi kamnolom in je ta zaščita kar precej aktualna. Tako, to je to. Ne vem, če bi še bilo kaj drugega zapovedati, mislim, da je to dovolj. Mogoče verjetno se ravno zaradi tega, ker sem bila potegnjena in sem se odzvala v zgodbe žusemskih megalitov, počutim vse povsod, kjer se govori o megalitih, popolnoma domače, kot da sem jaz tu doma. Super, hvala, Andreja. Veseljem. Ja, hvala, Andreja. Ne se čudi, če bomo tudi tebe povabili za gosta. Ko bo prišel klic za to, namreč pri tebi se gre za eno posebnost, da ko se ustvari zgodba, ki si jo ti ustvarila v povezavi z izročilom prednikov, se pravi, govorimo o rodovnih arhetipih tudi dežele, kjer je zdaj vaše območje, je to v teh časih zelo pomembno za obstoj skupnosti in pa prav teh prvinskih, se pravi, zapisov za samo deželo in za pokrajino, ko pridemo v stik z duhovnim poslanstvom preko zemlje, zemljišča, parcele, pokrajine, prostore, kar ti to dosežeš. Ne? Hvala za tvojo dopolnitev. Odlično. Je pa rečeno, mogoče še ta del, da dodam, se pravi povezava, kar sem že Irmi povedal. Megalitske strukture so portali tudi, kjer vstopa evolucija Zemlje skozi te točke po celem planetu, enako tudi po lokacijah svetih krajev, in na poseben način širi v širše območje to dinamiko sprememb in nove evolucije tega časa, v povezavi tudi z astrološkimi karakteristikami in kozmosom, pod pogojem, da so te lokacije čiste oziroma da niso z kakršnim koli okoljskim odtisom obremenjene. Prves pa je ta tudi delikatni moment z kamnolomom. Tako da deloma seveda je to tudi pod klicem prostora, da bi mu dodatno pomagali. In tle je ta pozitivni faktor v vašem primeru, ki ga jaz ocenjujem kot zelo pomemben, namreč da za taka območja nekdo upravlja vlogo skrbi, interesa, varovanja, izvajanje različnih programov, osveščanja, ker potem prostor se prebuja, ne, z njim sodelujemo in to je eden od ključnih kriterijev, kot če je nekje zapuščen prostor. Da lahko, ko bo seveda zrelo, se v eni novi fazi še izboljša stanje. Ja. Moja?
Ja, Tatjana. Izvoli. Ja sam Tatjana iz Zagreba. Zahvaljujem se Irmi na ovom lijepom predavanju. I slažem se da ima nekih teritorija koje jednostavno treba još uvijek u današnje vrijeme zaštititi od velikog broja ljudi, jer jednostavno ne bi cijenili taj teritorij. Megaliti su nešto što mene već privlači gotovo 20 godina, tako da sam bila već na dosta svih ovih mjesta. U Visokom sam bila 2006. odmah par dana nakon što su počela iskapanja. Bila sam i na Rtnju i na dosta lokacija. Ono što me već godinama privlači i kud hodam, bilo s prijateljima koje tamo vodim ili idem sama, to su isto Gorjanci. I Budinjak sa ove hrvatske strane. Bila sam prije dva dana čak u ovom Prešicama u muzeju, sam išla pitati da li imaju nekakve možda informacije tiskane o tom kraju, o Latobicima, međutim ništa baš nisu imali, jer mene više zanima taj megalitski dio koji zapravo nema puno zapisa. I isto me zanima recimo područje Soče. Malo sam bila, ali ima jako puno tog još zanimljivog, pogotovo po nekim šumskim predjelima koji su pod Mahovinom. To bi se moglo ono, danima taj dio istraživati. Eto, hvala. Hvala, hvala. Ja, hvala Tatjana. Tatjana je meni nekako, sem zaznal, tako kot si komentirala. To je en potencijal, o katerem že dalj časa govorimo, da te posebne lokacije, ko jih obiščamo na različne načine, z različnimi skupinami, skozi različni izorni kot vsak, so svojo osebno izkušnjo. Recimo, eden od takih neizkoriščenih potencijalov je, da bi nastala publikacija, zbornik, nek priročnik, knjiga, zapis, tudi preko Facebooka, kot je Irma tudi predlagala, kjer večkrat se potrjuje tudi geomantično, da vsak poda eno svojo osebno izkušnjo, ampak krati je nekje en skupni imenovalec. Dost enako se potem potrjuje neka posebna značilnost, blagodejnost prostora. In tudi, recimo, ko seveda tukaj zdaj, mogoče bo tudi Andreja še kaj komentirala, ker že v tej smeri tudi ona malo zverzirana, se pravi stvar organizacije, kdo bi to skoordiniral, ne? Recimo tudi preko projektov za razvoj podeželja, ki jih izvajamo v okviru našega zavoda za Karin, aktiviramo lokalno skupnost in seveda so zato na voljo tudi sredstva za izdajo publikacij, izobraževanje za domačine in pa potem tudi usposabljanje za turistične vodiče in se bolj konkretno tudi v nekem danem območju, ki ima te posebnosti, potem pripravijo tudi ekipe, delovne skupine in pa programi na osnovi nekih potem tudi, tako kot je Irma lepo predstavlja, nekih izkušenj, ki jih prvotno angažirana skupina recimo tam opravi skozi ekskurzije, večkratna neka srečanja. Tako da taki dogodki, kot so današnji, so tudi neke vrste potem skupno iskanje rešitev recimo za projekte, ki se bojo odpirali, da bi take ekskurzije, raziskovanja tudi skupaj organizirali z neko ožjo zaprto skupino, ki je bolj resno zainteresirana, kot recimo Tatjana, da potem se zberemo in vsak poda neko svoje videnje, zapažanja, bodi si meritve, izkušnjo in to je tist material, potem, ki ga tudi Karin spremljaškega zavoda tako lepo z izročilom, z nekom mitskim izročilom, sporočili prednikov, kulturno dediščino, nekimi pričevalci na tem območju, združijo eno tako, recimo, zanimivo publikacijo. Mogoče, Robi, če lahko to samo ta del komentiram, kot si ga omenil, ko si mene omenil. Mi smo tu že začutili to potrebo,
da bi predvsem, kar se tiče kozijanskih megalitov, tudi to, kar si Irma omenila, ta Ampus, in naši lusamski, pa še mnogo jih je, zdaj so tako napodrobno te točke opisane v Gržanovi novi knjigi, se pravi, gre za to kozijansko območje med tremi temi našimi rekami. In se čuti ta res ta potreba, da bi se povezalo, da bi se stvari povezale in da bi se ljudi povezalo in da bi se na en relativno enoten, ne enak, ampak relativno enoten način potem tudi pripravljalo te možnosti, kako se ljudi informira, kako se jih vodi na te točke in tako naprej. Ne? Da ne bi iskal vsak svojo zgodbo, ampak bi vendarle znotraj ene celovite zgodbe potem posamezniki razvijali svoje pač občinske ali pa krajevne pristope. Da je ta ideja je vsekakor aktualna. Mi smo že na to temo pri Gržanu imeli en sestanek, pa je bil to čist tak začeten sestanek. Ne? Zdaj ti omenjaš tudi, da bi bilo smiselno mogoče imeti. Tako da jaz mislim, da bo čas dozorel, da se bo počasi res to začelo dogajati. Ja, vsekakor bo, ja, če jaz dozorel, pa se spet slišimo potem. Še kdo, da lepo zaokroži komentar, svoje izkušnje, vprašanje, z prve roke lahko dobite. Če se ne bo nobeno glasu, bom jaz povedala eno zanimivo zgodbico. Če zanimiva je. Kaže na razlago uradnih stališč, geologi namreč. Mi smo spraševali na Žusmo, zakaj so megaliti ali ti veliki kamni posejani samo po nekaterih območjih, pa lokalno. Torej, zakaj je to omejeno območje, potem ni nič, pa se pojavi novo omejeno območje, ki ga ti lahko popišeš in gor iz na satelitsko sliko krasno, eno tako potem slikico teh točk dobiš. No in seveda so si v kamnolomu priskrbeli boljše geologe, kot so ti, ki jih je država poslala, da ne bi slučajno prišlo do kakšnih takih zadev, ki bi kjerkoli vplivali na kamnolom. In potem mi je prišel osebno povedati direktor, kakšno razlago so podali geologi. Mene je zelo zanimalo, no, kakšno razlago. In pravi, veš, to ni nič, ne, kar vi pravite, da so to zdaj neki megaliti, kajti na njih ni sledov, da je to kakšna umetnost gore, da je kaj narisano iz človeških rok, ali pa da je prinešeno iz drugega območja, ampak je kamnina enaka. Pravim, ja, seveda se za pri megalitih normalno, če ne bi že bili davno raziskani, če bi bili zdaj sledovi neki jasni tu gore. Ampak zakaj so torej tako posejani? Ja, zato imajo tudi geologi razlago. Gre za to, da je bila to nekoč pred tisočletji enotna, menda milijoni let enotna plošča, ampak potem pa se v naravi dogajajo procesi in se dogaja erozija in je pač slučajno se zgodilo, da na tistih točkah je erozija delovala drugače kot na ostalih. Dobro, mi dva smo potem zaključila ta pogovor, se niti ni bil tudi moj namen, da bom se zdaj kakorkoli tukaj postavila, ampak meni so pa ostali razmisleki in še danes mi ostajajo te razmisleki, zato ker me je tako močno asociiralo na tiste, veste, ko bereš pri kakih zgodbah totih, kar so že crkvenih, kako se jim reče, svetnikov, ja, da so njihova trupla ostala po ne vem kolikih letih še vedno cela. In da se to tudi razlaga, ne vem, ker so pač bili to ljudje, ki so bili bolj duhovno razviti in ni prišlo do razpada. To meni popolnoma isto, če so naši predniki imeli takšno tehnologijo, da so na posameznih območjih zmogli obdržati takšno energijski območje, v katerem manj stvari razpadajo, potem imamo celo tukaj eno pot za razmišljanje. To je zgodba. Super. Dobar večer, hvala za lepo predavanje,
Simona tukaj. Mene zanima, ali obstaja kakšen zemljevid in koledar, kdaj so na določenih zdravilnih krajih dobra sevanja najmočnejša? Mislim, da ne. Mislim, da to ne obstoja. Zdaj, če samo pogledam našo kamnito mizo, a ne, pa je bilo že kar nekaj ljudi tam, ampak ni nobenih ne zapisal, ne o zgodovini te mize, razen od enega gospoda novinarja sem našla, da je bil pač tukaj en obredni prostor, da so imeli razne obrede, nobene stare zgodbe nisem slišala, ne zasledila, da bi kje bila zapisana. Tako da mislim, da sem jaz o sami mizi naredila že toliko zapiskov, da če bi gledala za nazaj, da je to zdaj za ene 5 generacij naprej. A ne? Zato mislim, da tudi takih stvari zaenkrat ne bo, razen, če se bojo lotili posamezniki, na katerih lokacijah so doma, če so te megaliti, a ne, kot naprimer Andreja na Žusmu, jaz recimo to kamnito mizo, če se bi vsak posameznik lotil, da bi to naredil, da bi to sestavil. Mislim, da ne, ker dano je za vode, a ne, za zdravilno vodo so dani datumi za celo leto. Mislim, da pa za take stvari pa ne. Hvala lepa za odgovor. Ja, ne vem, no, ne vem. Ja, jaz bi k temu še, a se slišimo? Ja. Da ne bo spet kaj za zvokom. Ja, to vprašanje je na mestu, ampak krat je malo delikat, namreč, če zdaj jaz tudi prevzamem vlogo pa skrbnika tukaj za megalite na Krasu, pa povzamemo neko skupno paralelo, eden od kriterijev, ki je tudi odločilen, je duhovna raven, kot da sveti kraj oziroma megalitske strukture dovoljenje za obiskovalce pod pogoji, ki smo jih tudi prej naštevali. In seveda je eden od odločilnih pogojev, kako sodelujejo tisti, ki za kraj skrbijo in kako se to sodelovanje, ki ga je tudi Irma lepo nazorno predstavila kot naslov, sodelovanje razvija, organizira skozi različne aktivnosti tudi za obiskovalce. In gre se za pogoj krogotoka, spoštovanja, podpore, skrbi, od enega novega odnosa do zemlje, kjer s tem potem tudi mi sami prejemamo tisto, kar nam je dano, tudi v obliki spoznanj, učenja in pa seveda tudi zdravljenja, kot je recimo spektar opisala Andreja. In če ta pogoj ni izpolnjen, potem na nek način ni tudi dano, da bi se lahko ti parametri izdelali, ker na nek način se prostor zapre. Ne? Če pa je to dano, je pa to tudi eden od izzivov, kako naprej lahko bi se nekak te karakteristike tudi dale definirati za raziskovalce takega kova, kot je Irma, pa Andreja, vsi ostali, večina, ki ste tudi med nami. Namreč, tukaj imamo en delikaten moment, da nezavedno večkrat publika pride pač samo po lepo doživetja, kar seveda zato je narava in pokrajina, ampak spregleda se nehote tudi ta krogotok, ki ga je potrebno gojiti aktivno in s tem so vsi pogoji izpolnjeni in na duhovni ravni potem je zelena luč, da lahko s krajem, ko aktivno, kontinualno tudi sodelujemo, da lahko skozi te aktivnosti dejansko malo bolj te parametre tudi delamo. Hvala za odgovor. Zelo zanimivo.
Ja, na tem področju je pod preizkušnjo recimo tudi klasičen turizem, ne, ki je podvržen masovnemu pritisku, večkrat samo za zadovoljitev svojih potreb, da se pač počutimo dobro, ampak ta krogotok še zdaleč ni dosežen, nima aktivne duhovne ravni in seveda več in manj je samo za naše lastne interese in je to dost plitko in seveda tudi prostor se potem posledično zapira in ne nudi presežnih poglobljenih doživeti. Tudi če imate potencijale, na nek način se zaprejo, recimo neke posebne energijske karakteristike, zdravilne, zato ker se za njih ne skrbi in v recimo turističnih programih, kar mi počnemo v okviru našega zavoda ali tekom projektov ali pa če so neposredni naročniki, je treba posebej usposobiti turistične vodiče v osnovi za znanjem izročila naših prednikov, kako živeti v sožitju s spoštovanjem do narave in pa z programi, ki so primerni za ta čas, kako regulirati turizem in pa obiskovalce voditi po seveda vseh teh znanjih, da se prostor ne iztroši. Ampak da ga obiskovalc pravzaprav krepi in s tem je ta krogotok toliko živ, da je duhovna raven potem odprta, da lahko poglabljamo tudi ta raziskovanja in spoznavanja vseh teh zakonitosti, kako funkcionirati z takimi posebnimi lokacijami. Tako da tudi danes Irma je prikazala ene take osnovne prvine turističnega vodiča, ne? Biti zgled, inspirator, most med iskro, ne? Dušo pokrajine in obiskovalci, hkrati v osnovi sam tako živeti in goviti različne programe, ki inspirirajo, ljudi povezujejo za tem, kar nudi lokacija, zemlja in v tej smeri. Nadaljujemo naprej, ne, Andreja? Takakor. Ja, jaz se tudi od vas dost naučim, meni so te tudi povratne informacije zelo dragocene, kako te izzive tudi naprej skupaj razvijati. Ne. Mi smo tukaj na ŽUSM-u, tak je prišla situacija, da smo imeli v ožji skupini eno kolegico, ki je imela stik z eno umetnico in je nastalo pač ena možnost, da imamo likovne kolonije, kjer umetniki, ampak tak je res, tak bi rekla, ne čisto amaterski, resni umetniki ali pa uveljavljeni umetniki, nekako doživijo ta kraj, potem pa jih povsem pustimo, da oni slikajo karkoli, pač slikajo. In zdaj smo že 4 kolonije imeli in je vedno več na temo megalitov. Tako da zgleda tudi, ne, tudi vidiš, ne, jaz menim, da, oziroma mislim, da to kar tako splošno je, da umetniška duša je posebej občutljiva duša na neke podrobnosti v nekem okolju, to v sebi predela in potem da ven. Ne, in mene zelo veseli, da so ti ljudje raznih starosti, raznih tudi drugih še poklicev zraven, poleg tega, da so umetniki, dajo pozornost v našem kraju ravno megalitom. Se pravi, ta zgodba ima svoj vtis, svoj pečat in ustvarjajo. Ne, tudi zadaj za mano je ena od teh slik, ki je bila ustvarjena. In se je zgodilo lani, da, ker se je vse tako zelo podražalo po koroni, da sem mislila, da bomo končali, da bo 4. likovna kolonija končana. In sem tudi povedala, da pač je zdaj finančna sredstva so problem, ker je bistveno več stane zdaj zadeva. No in se je kar mimo grede pojavil denar in zdaj imam za 2 likovne kolonije bi lahko naredila, ker se je denar nam kar pojavil. Tako da imam skozi ta občutek, da ti kraje oziroma ti prostori sami tudi so ustvarjajo nekje pogoje za stvari, ki so pa morda pomembne in potrebne.
In potem greš po tisti poti naprej. Je pa, kar se te drže tiče, ne, sem se kar, tudi sem pomislila, ko je gospa prašala Simona, če so posebni dnevi. Jaz mislim, da so mogoče bolj posebna naravnave. Ti si, Irma, rekla, da je treba iti v prostor, da ga vprašaš nekako, da ti dovoli. Jaz sama, samo malo Francije, jaz sama imam, pač nisem bila tako, vedno stopim takoj in so me opozorili. Mene je iz ožje skupine ena gospa zelo jasno opozorila, glej, počakaš, najprej pred lokacijo počakaš in vprašaš. In meni je bilo to, osebno mi je bilo zelo smešno, ampak sem vseeno to naredila. In sem začutila nekje noter, kaj sprašuješ, stopi, ti si tukaj doma in si tukaj dobrodošla. In nekako na te notranje vzgibe mislim, da se je prav ozirati. Jaz zdaj še vedno počakam in vedno znova, kaj čakaš, stopi. Čutim to v sebi in mislim, da so te male čuječe pozornosti na to, kaj se med menoj pa prostorom dogaja, izjemno pomembna, pa še ena stvar, ena iskrena naravnava do tega, da če je potrebno in prav, lahko prosim ali pa dovolim ali pa se prepustim, da se stvar izrazi skozi mene. To recimo v moji naravnavi je bilo, ko sem se tem kamnom, potem ko sem že vedla za megalite pa poslušala Gržanove zgodbe, pogosto krat obračala samo tako, da sem rekla, daljni predniki, ali nam more biti, poskušate skozi to kaj sporočiti. Če je moja naloga, da kakorkoli pri tem pomagam, jaz sem tukaj, sem pripravljena, pa nikoli mislila ob tem, da bi bila kakšna moja naloga, ker se pač jaz nahajam v drugem poklicu tudi, ne, čez drugem poklicu. Potem pa se je ta naloga res tako močno, presenetljivo močno pokazala. Naravnava mislim, da je pomembna tu. Da se lahko stvari, če je prav in potrebno in tistem trenutku na tem, da bi se nekaj razkrilo, da se lahko skozi nas. Super. Lepo, Andreja. Ja, odlično. To je neka abeceda, ki bi jo mogli zdaj, če se tudi si želimo, seveda v bodočih generacijah že učili v šolah, ne? Že v osnovni šoli, recimo, ali pa, da bi to bilo del izobrazbe, en globlji odnos do narave, do zemlje, kako se naravnati, kako funkcionirati. Sakralni zemljepis, ne, da ima temu reči, poglobljena psihologija, ti, ki si na teh sfere. Ja, seveda, to so ključna izhodišča. To millennia, we've caught up and we've probably superseded. Aha, to smo imeli mednarodno. Še kdo komentar? Ja, če lahko jaz. Izvoli. Ja, na kratko, hvala lepa Robi za organizacijo, pa Irmi. Z fajn slike predavanja vsem, ki ste tole doprinesli. Jaz imam eno vprašanje, če jaz sem bil pred enim dobrim letom poklican na v bistvu v bližino Laškega, vrh nad Laškim Leskovca, do ene v bistvu pač kolegice, prijateljice, na eno zelo zanimivo lokacijo, če ste slučajno slišali za njo, gre za v bistvu en tak mali v bistvu hribček, oziroma začne se kot hribček, kjer so pa tako blazno močne energije. So tam, jaz sem pač začutil, da je tam nekaj zelo, zelo, zelo starega, ki zdaj pač prekriva gost, da pa so bile stvari zgrajene v bistvu iz peska, ki so ga nekako zgustili. Ker pač tiste kamnine tam, ki je zgledal trdne, vidi se, da je pa zadeva peščena in ko to primeš v roko, to tako seva. Da jaz kaj tacga, no, še nisem držal v rokah.
pa kot ima recimo, kot ima magmatske kamnine eno svojo energijo, tako toplo, ko jo začutiš. Tako mi je bilo to blazno na tako zanimivo doživetje. Ne. Tudi sem tam pa začutil, da je od spodi ves hrib dober prekopan. In evo, no, zdaj le, me vleče, da se spet mečken vrnem, no, na tisto lokacijo. Ja, tebi se nadaljuje to, kar si že prej se posvečil za posebnimi kraje. Tudi pri temu potreba po zdravljenju, namreč tam so posebna ritualna bitja, ki so vezana na geološko strukturo v zemlji, na to strukturo so fokusirana, ampak skozi zdravljenje, ker je to en star svet starih kultur, ki je opravljal eno posebno vlogo v starih časih, je zdaj zamrznen. Na eni ravni je zamrznen skozi ritual zdravljenja, ta bitja se jih ponovno v ta čas odpre, prebudi in ti si eden ključnih, zato te je življenje ta poklicala, da skozi zdravljenje odpreš tist prvotni arhetip, to, kar prostor nudi potencial. Je pa zelo pomembna skupina. Ne? Ja. Biti previden, koga vključiti, koga ne, se pravi ljudi, ki so zreli, da se to potem na ta način odpre. Ja, super. Potem bom pa jaz, Irma, te povezal. Kar prek Facebooka s to prijateljico, boš tako eno zanimivo zgodbo slišala, pa če te pač potegne, kaj skup raziskovala, ali se pa celo skupi tja enkrat odpravamo. Hvala lepa. Irma, mikrofonček, če lahko vključiš. Z veseljem, Miha, in hvala.
hvala za vašo predstavitev, Irma in Toni. Se vidimo potem z Tonijem 16. februarja. Če boste dobili še kakšno inspiracijo, uvid, potem, ko se lepo prespi, lahko napišete tudi na skupni mailing vaše predloge, pobude za naše aktivnosti, izlete, tudi za Irmo lahko posredujemo kontakte, tisti, ki nimate preko maila informacije. In kot rečeno, tudi kakšne predloge za, se pravi, vsebine, o katerih smo danes govorili, kako skozi vaš zorni kot vidite nove možnosti za naša mreženja in sodelovanja. Lep večer še naprej vsem skupaj in se vidimo ob novi priliki. Ok, hvala tudi z moje strani. Čau. Hvala. Čau. Hvala. Lahko noč. Hvala, lahko noč.